Hvala vsem, hvala avtu, predvsem Sigicu, Petru Karšu in društvu slovenskih skladateljev, ki so nam odstopili tale prostor. Imamo pred sabo ene dve urci debate, filozofiranja, tako da če bo potreba po kakšni pauzi za piške, to, kar komu odpovejte. Zamišljeno je tako, da bom jaz tukaj malo pokazal, kaj nas bo čakalo v naslednjih mesecih, torej bruto material. Bolj se bomo fokusirali na prvo temo, bomo videli to, kot nas bo pripeljala zadeva, odprta za vprašanja. Eno od teh je bilo, sem ga dobil od Jožeta, na katerega nimam ta pravega odgovora, torej kaj je končni cilj. Ga nimam v prepričanju, da se bo končni cilj teh nekih posvetov oblikoval sam po sebi. Lahko povem približno, kaj so moje frustracije, ampak bom za to uporabil, ker tole prezentacijo upam, da vidite, kdo ne vidi, je v redu, pogasnem še kakve luči. Torej, imam več, ne bom rekel, težav v življenju, ampak pogosto se mi dogaja vsaj petkrat na teden, da mi uleti kak muskontar z neko težavo. Nekatere so hitro rešljive, nekatere so bolj trdovratne, ampak skozi vsa ta leta nekega ukvarjanja, niti ne s poslom, ampak z muskom, se nabralo nebroj teme. Tukaj je še tam nek mehen print, kjer je še približno 150 drugih tem, ampak katera bolj otekla služi kot istočnica za stvari, ki se jih bomo dotaknili danes. Moje izhodišče pri vsem tem je, če izhajam iz neke aktualne situacije, kjer se sprejemajo neki zakoni, kjer se malo kregamo med sabo, kjer smo interesno razcepljeni, probam ta naš glasbeni svet razdeliti na tri dele. En je proizvodnja nekih vsebin, drugi je distribucija teh istih vsebin in pa potrošnja. Kar je meni zanimivo, je to, da se glasbeniki pogosto spravimo na distributerje teh vsebin in ko rečem distributerje, v resnici mislim na posrednike. Danes bomo imeli tudi neke ljudi, ki so pogojno lahko v taboru posrednikov. Pogosto se celo glasbeniki spravljamo na potrošnike, torej na neko publiko, poslušalce. Moje izhodišče tukaj, dobrodošli, dragi gosti. Moje izhodišče tukaj je, dajmo se malo povprašati, kako je to, kaj pri nas glasbeniki, kako je v našem intimnem svetu, kako je v našem taboru. In v resnici cilj tega je ne s prstom kazati na druge, probati druge razumeti, mislim pa, da jih najlažje razumemo, če razumemo sebe, pa če razumemo to, da smo mi vsi, torej glasbeniki tudi, ki smo tukaj, opravljamo vse tri funkcije, torej proizvajamo, distribuiramo in trošimo, pogosto to počnemo hkrati. Vendar, ko se postavimo v eno od teh treh vlog, kar nekrat nam umni drugi dve vlogi predstavljajo nek zunanji svet in mislim, da to povzroča neke napake v razmišljanju. Ključno pri vsem tem je, kar ugotavljam, najbolj pogosto omejeni smo. Ne samo tukaj v tem mehni Sloveniji, ampak generalno imamo omejitve, ker imamo vsi premalo časa, premalo energije, premalo pozornosti in premalo denarja, da bi se ukvarjali s čim. Z vse bolj kompleksnim svetom, kjer glasba je pač sestavni del tega, ni pa nič, iz moje perspektive, nič bistveno drugačno kot v druge dejavnosti. Vse bolj je zapleteno in jasno, da distribuirati nek čas, energijo, pozornost in denar je vse bolj zahtevno opravilo. Eno od tem, kar me zelo zanima, je majhnost, kjer tipično rečem, ja, veš, Slovenija, majhen trg, pa tako, ampak ta majhnost gre še globje, jaz mislim, da bo to ena od tem super za Dimeka, ki je tukaj, ki bo v naslednji rundi sedel na enem od teh dveh stolov, torej 15. novembra oziroma 16. novembra vabljenje. Torej, provincialnost, mehnost in pa številni primeri, ki dokazujejo nasprotno. Pač tu se bomo probali malo poigrati spet iz perspektive glasbenika in ugotoviti, kje so prednosti v majhnosti. Ena od stvari, ki mi ljudje cukajo za rokav, so formule, torej, dobro dan,
Danes bomo verjetno tudi iz publike dobili kakšne vprašanja. Jaz se zelo veselim konkretnih vprašanj, ne bi pa rad, da se to pretvori v nek terapevtski individualni krožek tukaj. Torej, konkretnih formul tukaj danes bo, to je še eno stvar, ki bi rad poudaril. Moje videnje namreč, da formule morajo biti individualno oblikovane in morajo izhajati iz glasbenikov samih, ampak znotraj teh nekih koordinatnih sistemov se pa zakonitosti lahko pojavlja. V proizvodni distribuciji potrošnji vsebin pač imamo nekaj, kar je old school, jaz to obažam v naši skupnosti zelo pogosto, ker mi glasbeniki sami sebe postavljamo v center dogajanja. Povsod okrog nas so pa novodobni pristopi, ki ne temeljijo na proizvajalcu vsebin, temveč na kupcu, distributerju in na nekih drugih izrazih. Kar mi je zanimivo, mi se vsi potikam ukvarjamo s tem. Marsikdaj je to težko priznati, sploh takrat, ko ustvarjamo, ampak nekateri od teh pojmov so sestavni del tudi unih prvih ustvarjalnih procesov, tako da se jih bomo dotaknili, podobno se bomo dotaknili produktov naših. Nekaj stvari, ki mene izjemno čudijo, torej standardizacija, ki se je pojavila predvsem v pop glasbi. In zelo hitro smo prišli do toga, ki si delamo tri minusne komade, plus minus, ki imajo vsi rep pa glavo oziroma kitico, refrene in pač neko prevoljivo strukturo. Vemo, kaj je zvočna slika, vemo, kaj je loudness, ker pravile igre so nam znana in relativno hitro, sploh s pomočjo današnje tehnologije, pridemo do rezultatov, ki so pol spet kaj? Predmet za takšno ali drugačno distribucijo. Ki je pa spet standardizirana in to tudi razumemo, ampak standardiziran je tudi način potrošnje, torej od cenovne politike do nekih drugih elementov, v katerih mi vsi konzumiramo vsebine in seveda drugi konzumirajo naše. Rad bi bolj zatežil, dodal, ki me prav zanima, kdo od osmih sogovornikov, ki so trenutno v naboru, kdo se bo prijavil za tegale. Enega imam na sumu, pa sedi danes tukaj med vami. Rad bi, da torej, razumemo, da to, s čimer se ukvarjamo, torej ne samo poslovna plat, temveč tudi vsebinske stvari, niso kar tako nekaj, kar pade po noč na pamet, ampak so odvisne od mnogih drugih stvari, torej v poslu, a se to prodaje fizičnih nosilcev, a je neka tehnologija zdaj omogočila nek nov kanal, ni. Ampak so to druge stvari, a je to begunska kriza, je cena bencina, nafte, zlata na trgu, a so plače v javnem sektorju. Gledam, to so neke stvari, ki izgledajo zelo oddaljene, pa mogoče niso predmet razprave za tipičnega glasbenika. To, kar pa sem ugotovil v praksi, da ko s prstom pokažeš na nekatere od teh stvari in na konkretne učinke za naša življenja, je zanimivo, da tudi tisti, ki to malo pred niso želeli vedeti o tem, zelo hitro zapopadajo in se jim zadeva najmanj, kar je zdi dohodita, če ne celo produktivna. Dobar dan, Tomaš, kaj naprej. O, še dva. Torej, v tem kontekstu, seveda, gospodarstvo je en del zgodbe, da drugi del zgodbe je politika. Tu se bom probal izogibati z aktualnim političnim temam. Rad bi pa, to imamo neko priložnost tukaj, tudi naše konkretne probleme obravnavati v luči kakih malo širših zgodb. Lahko si pogledamo, katero koli leto, jaz sem na ključno izbral leto 2004 in bom s prstom probal pokazati na neke točke, ki so vplivale na to, da se je glasbena podoba v Sloveniji takrat temeljito preoblikovala. Ampak to je pač eno od let, mislim, da vsako od let nosi svoje značilnosti. Posredniki, to je pač probal sem najbolj neutralen izraz za radio, televizijo, tiskane medije, založbe, za internet, za žive štile, festivale, klube in podobno. Torej, to je eno od tem, ki se jih bomo danes dotaknili na brzino, predvsem z akcentom na radio. In bomo pregledali, kako to vpliva. Uporabili bomo lestvice iz dveh taborov,
torej Sazosovo in IBF-ovo, pa bomo probali neke sklepe potegniti ven in se ozreti na seveda tehnološke posodobitve 21. stoletja. In ko smo bili pri 21. stoletju, se spet moram vrniti na začetek in na glasbenika in na glasbo, ki je sam doživljam kot orodje za komunikacijo. Jaz jo iskreno doživljam kot izraz nekega mentalnega stanja. Ne samo takrat, ko ustvarjam nekaj, kar se meni zdi wow, zelo posebno, ampak tudi pogosto takrat, ko obrtniško delam, takrat, ko pravim dati neko individualno noto, se mi zdi pomembno o glasbi razmišljati tudi kot o orodju za komunikacijo, kjer nek brzinski pregled človeške zgodovine, bi rekel takole, na tem koncu je pač 60 tisoč let urikvec, pa neka piščal, ki je bila najdena menda v Sloveniji in menda služi kot inštrument. In torej obdobje 60 tisoč let nazaj in obdobje pop glasbe, ki ga mi živimo kot nekaj samoumevnega, za me grozljivo spoznanje, da je to obdobje zelo kratko, torej zelo mlado, torej borih 60 let neke pop kulture, kot jo poznamo približno v današnjem formatu, torej zelo kratko obdobje, ki, če imajo črne scenarije, potegnem ven, če to 4000 let pisane človeške zgodovine ni obstajalo na tak način, temveč na precej drugačen, obstaja zadnjih 60 let, mogoče to nekaj, kar je prišlo, pa šlo. Torej, mogoče je to ogrožena sorta, mogoče bo to zginilo, jaz mislim, da za nas, ki nam je ta sfera dragocena, bomo pač se potrudili pa naredili, da se to ne bo zgodilo. To, kar spet v tem kontekstu zgodovinskem ugotavljam, podedvolj smo veliko stvari, rečemo iz prazgodovine, pa iz nekih drugih obdobij, ampak zelo veliko v pop glasbi jasno smo podedvali iz prejšnjega stoletja, torej miselni okvir 20. stoletja, ki je bil precej poseben, ki vključuje pač neke te širše kontekste, vključuje malo bolj mikro stvari in kar se tiče pop kulture na koncu, zelo veliko specifičnih stvari, ki se zanimivo še dalje vlečejo v 21. stoletje, čeprav nekateri od teh elementov danes niso več aktualni. Pri 21. stoletju je nekaj pač zanimivih pojavov, da se jih lahko dotaknemo tukaj iz te sobe. Večina je globalnih, ampak imamo zelo jasne vzorce, ki se ponavljajo tudi lokalno in se postavimo v vlogo spet iz širše slike v neka ključna življenjska vprašanja, konkretno koliko mikrocentov dobimo za en stream na YouTube-u. Pogledali bomo glasbo v okviru ostalih kreativnih industrij, malo se bomo pogovarjali o delovnih mestih. Pogledali bomo nek idealen sistem, kjer avtor in izvajalec skupi ne samo, da naredite kak krasen komad, ampak omogoče, da tudi, kot vidite, na levi, desni in v sredini, delovna mesta za številne kategorije ljudi. Vnaprej se upravičujem, pač tukaj je nekaj izrazov v angleščini. Pač te prezentacije so pogosto bile testirane v tujini, mnogi od teh izrazov tudi tukaj pogovorno upravljamo, tako da sem jih kar pustil v angleščini, tudi zato, ker slovenščina za marsikatero zadevo ne ponuja jasnih izrazov, tipično proizvajalec fonogramov, kar si je še danes težko predstavljam, da pomeni record company. Torej, če se vrnem mogoče nazaj, to je neka slika nekega razvitega trga, ki daje kruh na mizo številnim poklicem. To je pa to, kar imamo mi tukaj v Sloveniji in s čimer živimo, pa mnogi od nas pač ne tamo. Pridi, Ruda, dobrodošel. Iz Bistrice v Sloveniji direktno v Sigic. Torej, večina nas ima tam razvice tlepno, kar se znači. Imamo pač temu pravijo konflikt interesov. To je to, kar mene bega, da takrat, ko jaz nastopim v vlogi menadžerja ali pa PR-ovca ali pa onega, kar fotografo so bili pamet, ja, sem vedno malo v konfliktu interesov, vendar takrat je to doživljam kot neko kompleksno igro, ki jo razumem in mi je kot taka
zabavna, predvsem pa služi temu, da se hitreje in lažje pride do cilja. Malo se bomo pogovarjali o glasbeniku, ki ga vseh strani bombardira neka aktualna vprašanja. Pogledali bomo, ali imamo tudi kolektivno nezavedno skrito v nas neko romantično sliko teh dveh gospodov na levi ali pa takih dveh na desni. Pogledali še enkrat razmerje med umetnikom, publiko in pa celo vrsto posrednikov vmes. Dotaknili se bomo, to je eno od takih malo pobalinskih blag pri sklicu tega posveta, Old Boys Club, anketa, ki jo je Iza Košir nekaj let nazaj naredil med glasbeniki in je dala zame vsaj malo presenetljive rezultate, ampak torej moje izhodišče bo, ali te ljudje v resnici odločajo o naših usodah, ali pač to nekaj, kar se nam samo zdi, pa oni samo opravljajo svoj poklic. In pa seveda popularne teme 21. stoletja in vpliv na našo profesionalizacijo, ključno vprašanje, ali želimo biti plačeni za to, kar počnemo ali ne. Zame sta oba odgovora legitimna, oba dva lahko razvajata izjemne rezultate, je pa fajn, vsaj zame, to sem praktično vseh svojih bendih zelo zgodaj razčistil, če želimo iti v underground, okay, to pomeni igra, ki je precej drugačna od igre, ki se jo lahko igraš v normalnem komercialnem poslu. Pogledali bomo, odkot vse lahko denar pride, to mi je tudi zanimivo, pri glasbeniki pogosto ne vemo, odkot ta denar se sploh naredi. In približno bomo pogledali, kakve konkretne stvari, kaj lahko konkretni glasbenik zase za svojo konkretno kariero naredi. In počasi pridemo do konca, to so ljudje, ki bojo tukaj ob Aleksandre. Torej, ki bojo tukaj sedeli na teh stolih enkrat mesečno. Kako se bo tole danes razpletlo, bomo videli v kratkem. Torej, jaz bi prosil en aplauz za Andreja Karlija in Blaža Podobrejnina.